Kaj imajo skupnega? Prekomerna teža, težave s ščitnico in težave z očmi. Na prvi pogled nič, ampak ja, ko pogledamo mečkam bolj globoko, pa dejansko veliko, veliko skupnega. Veste, kaj je skupni imenovalec, kdo ima težave s ščitnico, s prekomerno težo, pa še z vidom? Dejansko pomanjkanje ljubezni do sebe. Zdaj pa kako se lotiti te težave? Ljubezen do sebe, to je stvar, ki nas nihče ni tega učil in sploh ne naše generacije. In naša generacija je bila navajena, se jaz sem poslušala neštetokrat, bodi tiho pa potrpi in bodi zadovoljna, da je tako kot je, ker bi bilo lahko še veliko slabše. No, v glavnem, kakorkoli, nagajajo takemu človeku čakre. No, zdaj pa zakaj nagajajo čakre? Mogoče na prvi pogled človek reče, aha, bom poiskal terapevta, pa mi bo sčistil čakre. Glejte, čakra se umaže z našimi čustvi. Čakre slabše delujejo takrat, ko imamo mi potlačena čustva. In če imamo jezo usmerjeno v sebe ali v druge, no, največkrat imamo v druge, ampak je zadaj tudi sovraštvo do sebe ali pa jeza na sebe, toliko časa ne moremo narediti nobenega premika naprej. Katera knjiga vam bo pomagala od teh mojih knjig? Dejansko najbolj, ko imajo čakre žur. Zdaj pa zakaj ta knjiga? Zato, ker ta knjiga vas bo vodila korak za korakom, po vašem telesu. Ne, ker če gledamo, kdo ima težave z vidom, ima težave s čakro tretjega očesa. Kdo ima težave s ščitnico, ima težave s grleno čakro. In kdo ima težave s sladkorno oziroma s prekomerno težo, ima težave z vsemi čakrami, ki so do srčne čakre, no pa srčno tudi. V glavnem, načeloma ima težave s čakrami. Zdaj pa kako se loti dela po knjigi, ko imajo čakre žur. Lejte, dejansko začnete od začetka. Tako da ni treba niti iti od, ne vem, pri določeni čakri, ampak začnete dejansko čisto na začetku. In je na začetku, pišem o tem, naše telo je zemljevid našega globljega stanja. Bolezen je opozorilo, opozarja nas, da smo izven ravnovesja. No in kitajski pregovor pravi, česar mehur in ledvice ne morejo izločiti, se izloči preko črevesja. Česar ne more izločiti slednje, morajo izločiti pljuča. Če vse skupaj ne zadošča, priskoči na pomoč koža in vse tisto, česar ne more izločiti koža, nas vodi v smrt. No in v glavnem, potem pa gremo gledati, kaj je tisto, kar želimo izločiti. In slej ko prej pridemo do tega, da moramo se pogledati tudi, kaj občutimo, ker prav grlena čakra je povezana z našimi občutji. Ja, seveda, lahko rečete, ja, pa prevelika oksidacija, pa sevanja, pa genske bolezni imamo v družini. Vedno boste lahko najdli nek vzrok, zakaj vam ščitnica ne deluje pravilno, ampak ker naše telo hoče nekaj povedati, recimo, ki je tukaj na strani 21, govorimo o tem, telo nam tudi preko maščobnih oblog kaže, kje smo najbolj ranjeni. In recimo, maščoba okrog pasu nam kaže na to, da se želimo zaščititi pred čustvenim izčrpavanjem. Se pravi, želimo zaščititi svojo popkovno čakro. Potem maščoba, ki se nabira na prsnem košu, sploh tiste dame, ki se redite samo v prsa, kaže to, da ste tako močno ranjene v srčiku svoje duše in da tukaj mogoče nosite sovraštvo do nekoga, lahko celo do sebe. No, zadnjič sem govorila z eno gospo, ki ima tumor na levi dojki in kar se je izkazalo, pač na terapiji je bila pri meni, in kar se je na koncu izkazalo, je to, da leva dojka, pač ta tumor je povezan s sovraštvom, ki ga nosi v svoji duši. Do ženskega sveta in tudi do sebe. In zdaj, zakaj ima ta sovraštvo? Veste zakaj? Zato, ker se je rodila kot napaka, ker bi dejansko se morala roditi kot fant. No in potem naprej. Maščoba na predelu grla, kdor ima golšo, nakazuje težave s ščitnico, ampak seveda težava z grleno čakro in je, kaj je tisto, kar ne morem izraziti. Katero čustvo ga moram vedno znova požreti.
In kdor ima maščobo na stegnih, ne more sprejeti svojih oblin. V glavnem, stegna kažejo na zastalo limfo, predvsem pa, če imate celulit na zadnji strani stegen, pomeni, da predelujete temeljne vzorce karme, ki so povezane pač s preteklostjo, ampak s preteklimi življenji in so povezane s spolno in korensko čakro. Dejansko te dve čakri ne delujeta dobro. No, zdaj pa pol naprej govorim. Se pravi, pa šibko zdravje. Če imate težave z glavo, strah me je življenja, ljudem ne morem zaupati, vrat, strah me je resnice, ramena, težko nosim bremena, ki mi jih nalaga družina ali pa ki sem si jih sama zadala. Zgornji del hrbta, zadnja srčna čakra, ta del, ranjenosti iz preteklih življenj. Spodnji del hrbta, to, kar sem se odločil v tem življenju predelati, je malo težko. Tudi recimo, kdo ima težave s pritiskom, je povezano z zadnjo stranjo hrbta in je povezano z zamero in sovraštvom iz preteklih življenj. Potem, kdo ima težave s kolki, težave s spolno čakro, spolno se mi gabi, strah me je premikov, strah me je sprememb. Potem, seveda, komolci, strah me je izpustiti mojo lastnino. Moram biti toga, tog. Potem dlani in zapestja. Kdor ima težave z vnetji karpalnega kanala, nečesa se tako močno oklepa, da ne želi spustiti. In potem naprej kolena, boleča kolena me opozarjajo, da je bilo dovolj klečeplazenja. Sramujem se svojega telesa, ker je povezano. Kolena so povezana vedno s spolno čakro. Potem, če vas bolijo meča, partnerja se lastim, moja družina je moja last. Potem gležnji, za vse sem sama. Vedno sem na zadnjem mestu. Veste, zanimivo, ne? Jaz sem dvakrat imela izvin desnega gležnja. Se pravi, je vse povezano z moško stranjo in je povezan, mogoče celo s programom. Za ljubezen se moram truditi. Mogoče. Veste, da nikdar nisem bila dovolj dobra. Zdaj imam ozdravljen moj gležen. In stopala, strah me je življenja. Sploh, če imate boleča stopala, vam življenje kaže, da mogoče imate program, življenje je nesmiselno. V glavnem, seveda, pri vseh teh težavah si lahko pomagate preprosto, da se izboljša fizični nivo omega-3, C-vitamin in kalcij in magnezij. To dobite na moji spletni strani srečnoživljenje.si in koda za 10% popust je zdravje. No in potem gremo naprej. Lejte, telo kot zemljevid, obraz. Če se vam delajo kjerkoli razne težave po obrazu, jezna sem nase, strah me je prihodnosti, življenje je trpljenje, zaslužim si kazen. V glavnem, knjiga, ko imajo čakre žur, je zasnovana kot vodič za samopomoč. No in potem, če gremo naprej, gremo do ščitnice. Prav, gremo do grlene čakre in grlena čakra je povezana tudi s srčno čakro. Prosjačenje za ljubezen kaže na to, da je srčna čakra popolnoma podhranjena. In ogromno ljudi, žensk, prosjači za ljubezen, ker pač enostavno ne vejo, kaj je ljubezen. In ko si v nekem odnosu, ko vidiš, da ne gre nikamor, se mogoče moraš vprašati, kaj predeluješ s tem odnosom. No, če predelujete zdaj na veliko odnose, vabljeni v šolo čiščenja karmičnih odnosov, ki jo pripravljam, začnemo s 1. februarjem. To dobite več informacij na spletni strani zavestno-ustvarjanje.si. Lahko dodate zraven še Minka, pa bo sigurno najdel, pa tudi spodaj pod videom bom objavila povezavo. Tako da v glavnem, zakrpati svojo avro, ja, je zanimivo delo, ker to ni nekaj, kar greš nekam, pa ti nekdo zašije, ampak je delo na sebi. In to delo na sebi je povezano z ozaveščanjem svojih čustev. In ja, čustva bolijo. In ko prideš do določenih čustev, jaz vem, ko sem recimo ozavestila žalost, ki sem jo nosila zaradi partnerskih odnosov, bila sem na morju, pač imeli smo eno delavnico, šla sem k vodi, metala sem kamenje v vodo, ampak tulila sem kot žival. Pač
ta bolečina, ki si jo nekoč že imel, jaz verjamem v pretekla življenja, dobesedno se mora na nek način izraziti, na nek način želiti ven. No in potem naprej grlena čakra. In zdaj pogledajte, grlena čakra, tukaj v tej knjigi, kdo ima težave pač z grleno čakro in ščitnico, jaz sem osvobajajoča resnica. Jaz se vam opravičujem, ampak jaz imam delno disleksijo in ta disleksija je zanimiva. Včasih bolj izražena, včasih manj, ampak zdaj to sprejemam, da vidim, v čem boljš funkcioniram in v čem slabš funkcioniram, ampak dejansko, ko nekaj preberem, je včasih tako, da enostavno črke zaplešejo pred mano in je tako, kar nekaj nastane, kar neka druga zadeva. In to stanje se poslabša, če pijem alkohol. Pol pa nastanejo stavki, ko si rečem, kdo to govori, to nisem jaz mislila. No, v glavnem, grlena čakra. Kako veste, da imate težave z grleno čakro? Neplodnost, šibek glas, rak ščitnice, težave s ščitnico, astma, pogosto vnetje grla, izguba glasu, rak grla, potem pa, če pogledamo naprej, težave s sluhom, bolečine na tilniku, šumenje v ušesih. No, in tisto, kar govorimo o drugih, govori o nas. Zdaj pa začnemo opazovati svoja čustva, svoje besede. A ne? In tukaj pa zdaj začne se, moramo priti do svojih čustev. In jaz vem, zakaj sem nekoč imela težave z grlom, nam reka težave s ščitnico, z glasom sem imela težave, ampak sigurno pa z grleno čakro. To je bilo vse povezano s tem, da nisem izražala svoje resnice. Mene je bilo strah, da bo nekdo povzdignil glas na mene in mi je bilo bolj varno skrivati svoja čustva. Veste, vse ta vzorec imaš tako ali tako od malega, ne? Kar si bil mogoče, kar smo bili mogoče vedno karani, vedno kregani in tako naprej, ali pa kaznovani. In potem se navadiš, da pač narediš neko vinek okrog bolečih stvari. Ne, da se zlažeš, ampak vsega ne poveš. In kar duši mene, duši mojo dušo. In na dolgi rok, sploh tisti, ki se učimo izražanja resnice, in če imate težave s prekomerno težo, pomeni, da je povezano s tem, da pač se nehate ščititi pred bolečino, boste videli, kaj se bo zgodilo. Zdaj pa kako? Izrazite se, povejte, pa ne v jezi, recite, se spomniš, veš, takrat, ko se je zgodilo to in to. Sem jaz občutila to in to. Se pravi, mi ne obkladamo drugih ljudi, ampak začnemo govoriti. Jaz se počutim v tej situaciji. Kako? Govoriš o svojih čustvih. V glavnem gre se za to, da začnemo govoriti. No in potem začnemo prepoznavati vzorce. In to imate na strani 330. Strah me je, da bi se osmešila. Seveda je to povezano tudi z javnim nastopanjem. Povezano tudi mogoče z neko vašo idejo, kaj boste prinesli svetu in ne upate narediti tega, ker se bojite, da se boste osmešili. Poglejte, jaz govorim preko interneta in imam govorno napačo, ampak vseeno govorim. In lahko se mi kdo smeje, pa po pravici povedan mi vseeno, zaradi tega, ker na koncu koncev jaz vem, da ta moj namen zadaj je dober. In če je moj namen zadaj dober, pa ni pomembno, kdo kaže s prstom na mene, zato ker jaz vem, da delam dobro in se mi dobro v izobilju vrača. No in zdaj pogledajte, če imate občutek, da ste zguba, to preverite z mišičnim testom, potem tako ali tako ne boste v življenju nič naredili. Poskrbeti moram, da so vsi okoli mene zadovoljni. Nikoli mi ne uspe dokončati stvari. Ali pa recimo, jaz sem zguba. A ne? Ta občutek, jaz sem zguba, nikoli mi nič ne uspe. Mogoče pa čas, da počistite program, jaz sem zguba. No in potem naprej imamo afirmacije in si začnete govoriti. Dovoljujem si, da se jasno izražam. Dovoljujem si biti jaz. Dovoljujem si priznati svojo resnico. Dovoljujem si svobodo. No in zdaj vsi tisti, ki želite pomoč pri izražanju, ko imajo duše žur, tukaj noter imate angele, ki vam pomagajo pri vašem izražanju.
In en tak angel, ki pomaga pri izražanju, je sigurno nadangel Sandalfon. To je nadangel nebeške glasbe. In včasih si boste lažje prišli do čustev, če boste mogoče šli na kakšno zvočno kopel, ker bojo zvočna kopel prebije blokade. Meni je pomagala takrat, ko sem bila brez glasu. Potem, lejte, nadangel Sandalfon, prosim, pomagaj mi umiriti um, da lahko slišim nebeško pesem, ki jo poješ. Ne mi tvoja zdravilna pesem napolni telo in duha. Napolni me svojo radostno melodijo. Pomagaj mi ustvariti svet, ki je prijazen, iskren in nežen. In če jaz želim ustvariti svet, ki je prijazen, iskren in nežen, pomeni, da moram jaz najprej postati iskrena, prijazna in nežna. Če sem jaz agresivna, moj svet mi ne more vračati pač nežnosti, ker mi vrača agresijo. Če sem jaz neiskrena in prekrivam resnico, kako mi bo moj svet vračal resnico? Moj svet mi bo vračal samo to, kar dajem. In če sem jaz neprijazna do sveta, kako lahko pričakujem, da bo svet ali pa življenje prijazno do mene? Pač, to, kar dajem, dobivam nazaj. In zato jaz verjamem, čeprav mogoče na prvi pogled si človek reče, ne, pač, a govorim tako, kot si mislim, pač, kjera bo dala si, a ne razumeš, da svet je pokvarjen? Ja, razumem. In tudi vsak dan okušam, da je svet pokvarjen, ampak to ne pomeni, da zato, ker je svet pokvarjen, bom jaz postala pokvarjena. Pač ne bom. Če je svet pokvarjen, ne bo, ampak jaz bom še naprej dobra. Zato, ker verjamem, da dobro se z dobrim vrača. Res verjamem v to. Verjamem, da vse, kar daš, se povrne. Mogoče ne v tistem trenutku, ampak dobiš nekje drugi. A vam povem, kaj se je meni enkrat zgodil. Moja dekleta, moje tri hčerke, sta bile še čist mečkene, pa mislim, da sem samo dve imela takrat sabo. Bile so zimske počitnice in smo se šli sankat na Stari vrh. In ne me vprašati, zakaj sem rinila z avtom nekam v eno goščavo, ker sem hotela bližje sankališča in potem sem komaj tam ven pribrskala. In v glavnem zgleda, da sem v gumo zapičila eno vejo. No, in potem, ko smo se vračale, hčerki sta bile čist premraženi, mokri od snega, in da sem jih odzadaj zavila v deke in mi počla guma. In to je bil pač tam, tisti, ki poznate Stari vrh, mislim, da je zapreval tista vas tam dol, v glavnem proti Javorjem. V glavnem čisto oska cesta je, meni poči guma in sploh nisem vedela, kje imam gumo. Lahko zamenjam sama gumo. In prvega človeka, ki pride mimo, ki nas proti, ustavim se reka, gospoda, mi lahko prosim pomagate, meni je počla guma. In ona reče, jaz sem mehanik in sem serviser za Ford, takrat smo imeli Forda. Gospa, sedite se noter, ki imate rezervno gumo? Ne vem. Rekel, no ja, sedite se noter. Žena je vzela trikotnik, usmerjala promet, on je zamenjal gumo, jaz sem sedela v avto, odzadi sta bile hčerki, je zavite v deko in čakam, da mi zamenja gumo. In ko vse uredita in pospravita in rečem, kako naj se vama zahvalim, in reče gospa. Rekla, a veste, kako grejo te zadeve? Danes smo mi vam pomagali, ampak ko bova midva rabila pomoč, veva, da bova midva dobila pomoč. Ko grejo te zadeve. Ne, res verjamemo to. Ja, mogoče si mislite, res si blon, ampak verjemite mi, čudeži se dogajajo. Angeli pomagajo, angeli so tu, samo prosti jih moramo. In tisto, kar želite, če boste iskreno prosili, ampak iskreno prosili, rabim pomoč in se zraven še zahvalite, boste videli, vedno jo boste dobili. Pač, tako grejo te zadeve. In mogoče je danes to sporočilo za nekoga, ki rabi majčkem pomoči, da spravi ravnovesje čakre. Zdaj pa za vse tiste, ki želite shujšati, vzemite v roko, ko imajo hormoni žur. In tukaj imate noter več kot 100 strani raznih receptov, priporočil za hujšanje, kako kombinirati hrano, kako sestaviti glavni obrok, da ostane sladkor v ravnovesju.
In seveda imate takoj na začetku tudi ljubezen do sebe in imate potem še naprej težave s ščitnico in katere čaje je potrebno piti. Tako da v glavnem, za vse tiste, ki imate težave s ščitnico, slabšim vidom, a ja, do tam sploh še nisem prišla, in s prekomerno težo, vzemite v roke, ko imajo hormoni žur, pa ko imajo čakre žur. No, zdaj pa pojmo še na slabši vid. Slabši vid je pa povezan s tem, da ne želim videti resnice. Se pravi, na nek način me je strah pogledati resnici v oči, ker resnica je včasih tako boleča. A ne, resnica je tista, ki nam pove. Recimo, jaz vem, ko sem sedela leta, leta nazaj, se pravi, Anja je bila dojenček, ne, Pija je bila dojenček, 22 let bo stara. Zdaj, se pravi, 22 let nazaj sedim s knjigo in bila je knjiga Louise Hay Moči o tebi in grem čez čustva, kaj občutim, kaj občutim, kaj občutim, kaj občutim. In je bilo povezano sicer z mojim bivšim možem, ampak računajte, da sva imela dojenčka. Kaj občutim do njega? In gre skozi mene, sovražim ga. Jaz sem se ustrašila tega, pač resnice. V meni je bil program iz cerkve 7 smrtnih grehov. Kdor ima sovraštvo, gre direktno v peklo. To je bil moj program. In mi je bilo tako, ne, jaz ne sovražam, jaz imam tukaj dojenčka v roki. Ne. In sem enostavno odložila knjigo, ker jaz sem dober človek. A ne, ker tisti trenutek nisem vedela, kaj naj delam z resnico. In kaj je potrebno delati z resnico, ko pridete do svojih resničnih čustev, ne prevzamete v roke zdravilno molitev dekodiranja in počistite vzorce, tudi sovraštvo do duše človeka. In ko to naredite, prosite angele, vaše vodnike, da vam odprejo pot naprej. Zdaj, kakršnakoli pot naprej je, moja pot je bila povezana s tem, da sem rabila pač ozaveščati rane, spuščati potrebo po varnosti, spuščati oklepanja varnosti, spuščati nenavezanost oziroma navezanost oziroma še drugače, bolestno navezanost na določene odnose in opuščanje strahu pred sodbo ljudi. Kaj bojo pa ljudje rekli? A vam povem, kaj rečejo. Ljudje zmerom nekaj rečejo. Pač, če ne znajo nekaj, pač rajš govorijo o slabih stvarih, kot pa o dobrih. In ljudje zmerom nekaj rečejo. In če boste vaše življenje šofirali po tem, kaj bojo rekli ljudje, verjemite mi, da ne boste daleč prišli. Pač, vi živite svoje življenje in zavedajte se, da za dobrim konjem se vedno kadi. Pač, tako je. Tako da živite svoje življenje in pustite sodbe ljudi, zato ker ljudje, ki so preveč obremenjeni s svojo težo, se ukvarjajo z življenji drugih ljudi, ker pač je njihova bolečina in njihovo sranje preveliko. S čim sem zaključila video? Ampak se me razumete, a ne? V glavnem lahko rečem lepo. Njihov kup, ki so ga pometli pod preprogo, je prevelik. In je zasenčil njihovo življenje, pa se ukvarjajo raj z vašim življenjem. A gremo še na kakšno pozitivno sporočilo, kar prehodov novo dobo, da vidimo stvarstvo, kaj sporoča življenje, kar sporočate angeli, vodniki, tem ljudem, ki se učijo ljubezni do sebe. Prvo sporočilo, tvoja zavest, ki tole poslušaš, se širi na višjo raven. In si na pravi poti, ker končni rezultat bo presegal vsa tvoja pričakovanja. Nahajaš se na pravi poti, samo pogumno naprej. In naslednje sporočilo je, tebi pripada sreča, zasluži si jo, zasluži si izobilje vsega dobrega. Naredi korak naprej, poslušaj sebe, svoje srce in tri karte, ki so vam namenjene, te kreacije so kreacije Katarine Vidmar. Afirmacije so se meni naložile v roku 1 ure med vožnjo. V glavnem, sledite svoji poti in boste vedeli, potem ne boste več rabili take zaščite, ne boste rabili težav s ščitnico in tudi vid se vam bo izboljšal. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in ja, dovolite, da vam pomagajo vse nebesne sile.